V prodajnem salonu TPV Auto v Novem mestu je Marjan Lapajne odprl svojo razstavo arhitekturnih rešitev in fotografij, ki je imela še eno prav posebno vlogo. Z njo so namreč obeležili 70. rojstni dan predsednika uprave TPV Vladimirja Gregorja Bahča. Oba moža namreč druži mnogo več kot le prijateljske vezi. Predvsem sva se spoznala v delu. Ne? Mi v TPV-u, ki smo iskali resnično arhitekturne rešitve za ureditev Zagrebške ceste, Marjan pa jasno je ravno takrat veselo šel v pokoj in smo rekli, da pri teh letih in pri takšni moči res mu to še ni potrebno in zaradi tega pač bomo skupaj še tudi to naredili in mislim, da je naveza Zagrebška cesta, se pravi TPV-eva poteza, da je lepa in da v bistvu služi novemu mestu za vzgled. V avtomobilski industriji, natančneje v takratnem IMV-ju, je Bahč začel delati že leta 1963. V bistvu takrat, kot sem povedal, ne, strojnik po duši in zaradi tega sem hotel, da bom tudi tako v avtomobilski industriji nadaljeval in tako sem ostal celo življenje zvest tej panogi. Arhitekt Marjan Lapajne je predstavil razstavo, sestavljeno iz več sklopov. Ta razstava je v bistvu nadaljevanje razstave iz leta 2011. Ne, takrat sem imel veliko o Kandi, zdaj to se je izpelo. Ne. Zdaj so pa ena druga dela, ki jih še nisem takrat razstavil. Ne. Imel sem pa priložnost, zdaj, ker je tudi sovpada to z obletnico jubileja gospoda Bahča, s katerim sva prijatelja, ne? Da sem lahko tudi predloga za tretjo razvojno os zraven razstavo in za mlin ohranitev Znančevega mlina, poleg vsega ostalega, ne? Ki je tam, to je fotografski del razstave, tam pa arhitektonske skice. Ljubezen do fotografije je bila pri njem logična posledica karierne odločitve. Fotografijo uporabljam celo življenje, ker sem jo uporabljal kot arhitekt. Prvo, najprej od začetka rabiš kot tehnično fotografijo, ne, včasih, recimo, ko posnameš kakšen objekt, ne, fotografiraš zraven, da ne hodeš, recimo, veliko sem po Jugoslaviji delal, bi moral jeti spet dal pogledati, kako je. Fotografiraš. Ne, ampak sem imel že nagnjenje, ker sem tudi v mladih letih slikal, ne, kot akvarele delal, ne, je pa potem pa pride malo več zahtevaš od fotografije. Ne? Lapajneta zanimajo vsi vidiki fotografije in to se vidi tudi v raznovrstnosti njegovih objektov. Dobra fotografija je lahko tudi prenos hipnega občutja ali videnega na sprožilec. Ne? Zdaj, to se ponavadi se nikoli ne ponovi. Ne? Če bi šel čez 10 minut nazaj, tistega prizora ni več. Ne? Lahko pa kaj več. Ne? V fotografiji lahko pa tudi neka konstrukcija risbe, ne? Tako kot mora imeti neka umetniška slika svojo konstrukcijo, svoja pravila, tudi fotografija mora sedeti, ne? Da je recimo ni visi na eno stran ali karkoli. Ne? Mislim, ima svoja pravila fotografija. Ne? Na razstavi je predstavil tudi nekaj svojih grafik in predvsem arhitekturnih rešitev za novomeški prostor. Ena se nanaša na morebitno tretjo razvojno os. Če že bo morala biti tretja razvojna os tam skozi Mačkovc, pa smatram, da bi morala biti na drugačen način. Ne? Jaz ni v bistvu ukopal, tako da ne bi imela teh škodljivih vplivov na ljudi. Ne? Smrad, hrup in tako dalje. Ne? Ne? A si predstavljate, to je 4-6 metrov vozišča, odstavni pasovi, ograje, ne? To je mastodont. Ne? Isto o mostu. Ne? Most preko Krke predstavlja mastodonta. Ne? Mislim, v tej naši drobni pokrajini ne more biti tak ogromen visok most. Druga pa je predlog za ohranitev Znančevega mlina Žago. Za mlin pa smatram, da je to črna točka, ne? Mlina je škoda, ni jih več veliko, se veste, ne? Bilo jih je veliko na težki vodi, ne? In mislim, da bi ga bilo tega vredno ohraniti, da bi bil mlin z žago, ne? Lahko bi bil en tehnički spomenik, ki bi se dober zraven vklopil v to pešpot, ki jo načrtujemo skozi ob težki vodi, ne?
tako se pa društvo na ovo mesto permanentno trudi, da bi to ob celi trasi bilo. Razstava Marijana Lapajneta bo odprta do konca januarja.